Lep pozdrav, moje ime je Damen in danes sem se enostavno odločil, da bomo spekli enega enostavnega piščanca na enostaven način in sicer na enostavno na Weberu. In žena bo enostavno zadovoljna, ter kuhna se enostavno ne bo umazala. In najboljše, da gremo po enostavne sestavine. Perutnina, piščanec. 6,87, naravno fit za naš rit. Prejemo. Piščanec za pečenje. Ni problema. Tako da ga lahko spečemo. Spečemo, kante nimamo, zato ker potleh mečemo. Vidi se, da je to letalna reja. Kaj imaš noge umazane. Zdrobovino. To mi ni všeč, zato jedno bom uporabil. Odrežemo repek. Zato da malo porežem. Drugače po načeloma. Je kura zdrava. Piščanc je to, no. Vzel bomo olje. In ga malo namazali z oljem. Sezona žara se je že zdavne začela in po dolgem času smo se tudi mi odločili, da bomo naredili nekaj sicer enostavnega, ošvežujočega in s čim manj dela. Malo bomo piščanca nasolili in sicer najprej z obično soljo, malo natrosimo tudi noter. Malo med kostmi, med preponami, da se bo po zadevi rado pilo, lahko pilo. Jaz zelo rad uporabljam tudi kotani grill perutnina, se je izkazala za dokaj okusno. Mogoče je dobro to, da se nasoli en dan prej, zvečer, ampak danes je bila pač taka želja, žena spet ne kuha, pa bomo mi to naredili, en, dva, tri, ni problema. To so te moderne ženske. Kot ste sami ugotovili, zadeva res ne potrebuje veliko dela, niti nekega znanja, ne, zato jo pa tudi jaz pripravljam. Je zelo intenzivno nasoljena in napoprana, začinjena se pravi in mislim, da bo kar ok. Medtem, ko se temperatura dviguje, bomo mi piščance kar obesli. Majkico ti skorim. Protničke obrnemo nazaj. Bedrce bomo pa zvezali. Spet se bojo bolj koližim prste. Zvezali bomo pa kar z drotom z vinograda. Tingringi. Pri nas ne kompliciramo, čeprav nekateri mislijo. Temperatura je že ravno prav 200 stopinj, zato bomo pripravili električno vračalo. Napajanje 220 V. Rabimo en podaljšek, drugače pa je zadeva pripravljena. Najboljše, da damo kar gor zadevico. To je to. Si? In tako zadeva pripravljena, da se bo pekla uro do uro 15. Predvidevam glede na njegovo težo. Tako da naj se zabava začne. Buta s kmetmo dober. Kmet.
78 stopinj Celzija, notranjosti, tako da zadeva je gotova. Vanjžem.